Moja zgodba. Dobro večer, drage poslušalke in dragi poslušalci, spremljate oddajo Moja zgodba. Danes bomo govorili o zamolčanem pisatelju Mirku Kunčiču. Pa dovolite, da najprej preberem njegov življenjepis. Rodil se je 12. decembra leta 1899 v Lescah. Njegov oče je bil železničar in kmalo se je družina s 4 otroki preselila v Dovje, kjer je Mirko preživel svoje otroštvo. Ob vznožju Triglavskega pogorja je spoznal planinsko življenje in tudi triglavske bajke. Po končanju osnovni šoli je šel v gimnazijo, ki pa je ni dokončal. Zatem je bil poklican k vojakom, a je bil zaradi bolezni odpuščen, zatem je dobil službo uradnika v zdravilišču za jetične bolnike v Topolšici pri Šoštanju in bolnikom je takrat skušal lajšati trpljenje tako, da je zanje prirejal različne glasbene in literarne večere, z njimi je uprizarjal tudi igre. No in obenem je pisal pesmi, ki jih je objavljal v slovenskih revijah. Kasneje je dobil mesto urednika mladinskih strani v dnevniku Slovenec z naslovom Kotičkov striček in tam je objavljal otroška pisma, odgovore nanje, mladinske pesmi, črtice in še kaj. Pred vojno se je Mirko Kunčič poročil s Tilko in se zatem leta 1939 preselil na Dovje, kjer ga je potem tudi dočakal začetek druge svetovne vojne. Ker je bil opozorjen, da je na nemškem seznamu, je odšel v Ljubljano, zatem v Stično, maja 1945 pa z drugimi begunci bežal na Koroško in od tam odšel v Argentino. V Buenos Airesu je bil Mirko Kunčič vse do upokojitve vratar v tekstilni tovarni, s tem, da je nadaljeval s pisanjem za Mladino. Umrl je 3. decembra leta 1984. Tako suhoparno govorijo podatki o njegovem življenju, ki jih bomo danes nekoliko osvetlili s pomočjo 2 gostov. Z nami je hčerka Marjanca Lešer in pa nekdanji profesor slovenščine na osnovni šoli Lesce, tudi zbiralec Roman Gašperin, ki se je veliko ukvarjal s Kunčičevim likom in nam bo danes tudi pomagal umestiti njega na našo literarno pot. Obema najprej dober večer. Dobro večer. Čer. Bi začela kar midva, gospa Marjanca Lesar. Prihajate iz Braslovč, ste letnik 1939 in v tem suhoparnem opisu življenja vašega očeta ni vaše dramatične življenjske poti. Namreč, ko se je družina leta 1945 umaknila na Koroško, ste vi ostali v Sloveniji. Pa bova skušala zdaj dopolniti to, kar sem prebral, kar piše o vašem očetu, ki je sicer vrhunski mladinski pisatelj, o tem bomo še govorili, ampak v slovenskem literarnem spominu pa skoraj da neznan. Kje bova začela pogovor? Morda o mojem otroštvu. Rodila sem se v ljubljanski bolnišnici, živeli smo na Dovjem, kot smo že prej omenili. Med vojno je bilo pa pomankanje življenjskih potrebščin in v Ljubljano nam je iz maminga doma z vlakom prinašala hrano sestra od mame, in je nagovarjala mojega očeta, da ne poskuša, da me vsaj začasno pelje na dom stari mami, takrat še živeči. In je rekel, da bo poskušal pač to urediti in končno je dobil dovoljenje in me peljal z vlako v Savinjsko dolino, na mamin dom in potem odšel nazaj v Ljubljano z mislijo, da bo pač kar kmalo nazaj, da bo konc vojne in bo prišel po mene, pa ni dobil dovoljenje. Od takrat imam pismo, sem bila še ne 5 let stara, mi je iz Ljubljane pisal pismo, nekakšno opravičilo, zakaj me je pustil.